Res je, da smo bili skozi večji del tekme superiorni, veliko boljši nasprotnik, zmago smo si močno želeli, za njo smo tudi veliko naredili, vendar nam neizkoriščene priložnosti pač so pripeljali do tega, da tekmo nismo zmagali. Nasprotnik je naredil bore malo za napad, še zadetek je bil iz čistega prepovedanega položaja. Nažalost enostavno nismo zadeli. Mislim, da smo si zaslužili veliko, veliko več. Krivi smo si izključno samo sami. Imeli smo lepe priložnosti, nismo dali gola, pa ta nesrečni gol. Zdaj je bil vsaj, ni bil vsaj, je prepozno, gol je gol, 1-0 smo zgubili, bili smo nemočni. Doma nismo ista ekipa ko zunaj. Danes je tudi, recimo, da je neka utrujenost, pol psihično smo padli po tistem penalu, pa se je začelo, pojavila se neka nervoza. Ne vem zakaj, ampak pojavila se neka nervoza pri zaključkih. Prehitro smo hoteli nekaj končati, namesto da bi probali mogoče malo drugače, ampak dobro, ajde, pritiskali smo, napadli smo, mislim, da smo bili boljši nasprotnik, samo na koncu šteje v goli. Vsekakor je sigurno rezultat takšen, kot mogoče se ga ni noben nadejal, ampak vseeno. Jaz sem verjel te fante, da lahko tudi mogoče v Ljudskem vrtu premagajo Maribor. Čeprav so dogodki na igrišču šli bolj v prid domačim, nekako imeli so pobudo, tudi 11 metrov, še nekaj zrelih priložnosti, ampak na koncu šteje samo tiste žoge, ki so v mreži in k sreči ena od teh tudi pristala v mreži v našo korist, tako da smo zmagali s tem minimalnim rezultatom in lahko rečem, da smo zelo zadovoljni. Poleg tega pa sem vesel, da so fantje nekako si dvignili samozavest in da lahko grejo malo lažje v naslednje tekme. Jaz nisem želel, da igramo v takšnem bunkru, kot ste omenili. Ne. Želel sem, da igramo malo više, malo bolj sproščeno, da žoga malo hitreje teče, ampak mogoče fantje so malo pod zavestom se pomaknili nazaj, tudi malo z rešpektom mogoče do ekipe Maribora in ko enkrat stojijo tako na igrišču, potem jih je težko kam premakniti. Avto se gremo naprej.